Razumem. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Odločitev Britancev za izstop iz Evropske unije namreč še vedno ustvarja veliko negotovosti, tako je danes mednarodni denarni sklad opozoril, da je Brexit pravzaprav največja grožnja svetovnemu gospodarstvu. Povzročil je občutno negotovost, kar bo po oceni IMF na kratki rok upočasnilo rast, posebej v Veliki Britaniji, posledično pa v nadaljevanju tudi v Evropi in celo po svetu. Zato seveda smo nocoj v današnji vroči stol povabili gospoda Mojmirja Mlaka iz ekonomske fakultete, gotovo največjega poznavalca Evropske unije v Sloveniji. Dobro večer, gospod Mlak. Dobro večer. Zdaj, midva se srečujeva pravzaprav pogosto ob teh kriznih situacijah. Ne? Dali smo pravzaprav kar nekaj velikih kriz, ne? To se pravi, najprej je bila ta finančna kriza, potem špekulacije okrog Grčije, potem ta begunska kriza. Bo Evropska unija po vaši oceni preživela še to tretjo krizo, predvsem, ki je nastala po izstopu oziroma po odločitvi Velike Britanije, da izstopi iz Evropske unije? No, nedvomno gre za krizo. Jaz upam, da jo bo preživela, pa ne samo, da bo preživela, da se bo iz te krize tudi nekaj naučila in preprečila kakšne podobne stvari v drugih državah. Zlasti bi prišlo po mojem do velikih problemov, kolikor bi se kakšna podobna stvar zgodila v kakšni od večjih držav evroobmočja, Italija recimo je lahko tudi, to nas je ena od držav, kjer se vidi, da je tale kriza povzročila kar precej nervoze, ker eden od sektorjev, ki se je močno obrekel, ki je nekako najbolj to začutil, je bil bančni sektor, oziroma je bančni sektor, in ravno bančni sektor vemo, da je v Italiji relativno problematičen in to sigurno vpliva dodatno na to. Zdaj, mogoče najprej, da neke, bi rekel, mistične zadeve razkrijo tu. Govori se, da je v teh dneh, ne, po referendumu izpuhtelo 3600 milijard, ne, na borzah. Ne. Zdaj, če lahko mogoče malo sam o tem najprej, ne, kaj to pomeni? To pomeni, da je cena delnic, to cena vrednostnih papirjev padla, ampak se počasi pobirajo te borze, v bistvu. Ja, jaz mislim, da te prve reakcije so bile zelo take, da je to, a je to ponovitev Lehman Brothersa in tako naprej. Moja ocena je bila že takrat zelo hitro, da po mojem mnenju ne, in tudi danes se to več ali manj že kaže. To ne pomeni, da stvar ni problematična. Ne? Ampak te reakcije na teh trgih so običajno zelo, hitre, ne? Ampak vidimo, da se stvari potem nazaj pobirajo. Ne pomeni pa, da bodo prišle na enak nivo. Ne? Tako da nedvomno gre za krizo, ki bo imela najprej velike posledice v Velike Britaniji, Evropi, ampak tudi za globalne razsežnosti. Ne? Potrjuje se to, kar je bilo rečeno že nekaj lansko, koncem lanskega leta, ne, da je realno pričakovati, da bo v letošnjem letu, ne, eden od elementov, ki bo zelo pomembno vplival na gospodarske tokove generalno v svetu, politična tveganja. Ne, ne. In že takrat se jasno je bila to eden od teh elementov. Zaradi, predvsem tudi zaradi ta begunska oziroma vojne v Siriji. In ja, zato pravim, ne, da je bil ta politični element, je bil takrat jasno, decembra, da je bila tudi ta, ne, migracijska kriza, rekel, tako zelo na vrhuncu, te odnosi s Turčijo, Ukrajina, Rusija. Tako da, ampak zdi se mi to pomenilo, ta politična tveganja, politični rizik je ena od stvari, ki letošnje leto zelo, zelo karakterizira. To je pa jasno, Velika Britanija, to, kar se je zgodilo, je pač, ne, evropski projekt je 60 let temeljil na širitvi, na poglabljanju. Ne. Zdaj smo prvič doživeli v bistvu situacijo, ne, da se je ena država odločila za jeti v drugo smer. Je pa, se mi zdi, ta britansko odločitev vendarle treba gledati v enem kontekstu tega, da so Britanci, ne, že praktično od začetka, že od vstopanja v evropsko, takrat ekonomsko skupnost,
so na nek način sedeli na dveh stolih. To se pravi, Velika Britanija je pravzaprav od vsega začetka imela poseben status in to, ne povemo, da je Velika Britanija takrat zelo malo se priključila članstvo Evropske unije ne, po rimski pogodbi, ki je bila 57. leta, to je bilo 61. leta, prosil za članstvo. Prva širitev z Evropske unije je bila z Veliko Britanijo, Irsko in Dansko. Kdaj so se začeli ti odpustki ali popustki Velike Britanije pravzaprav? Poglejte, ta zgodovina, ta odnosi med Veliko Britanijo in Evropsko unijo dejansko segajo v predpodpis rimske pogodbe. Ne? Se pravi, Britanija je bila za temi šestimi državami, ki so potem to rimsko pogodbo podpisale, praktično do konca v pogajanjih, da bi bila tudi ona ena od ustanovnih članic. Ne? In takrat se potem v končni fazi je od tega odstopila. Razlog je bil pa dvojen. Ena je, da so preostalih šest držav je želelo, da gre Evropska ekonomska skupnost v eno obliko tesnejše povezave v carinsko unijo, medtem ko je Velika Britanija hotela imeti samo cono proste trgovine. Razlog je bil pa v tem, da niso hoteli takrat razdreti odnosov z Commonwealth državi, se pravi z bivšimi kolonijami. Ne. In drugi razlog, ne, zelo pomembno tudi z današnjega konteksta, ne, Britanci so se že takrat zauzemali za to, da bi se morale odločitve v Evropski ekonomski skupnosti sprejemati izključno s soglasjem. Se pravi, da države ne bi prenesle nikakršne suverenosti na nivo Evropske ekonomske skupnosti. Preostalih šest je pa ravno v kontekstu učinkovitosti bilo za to, da se pač del te suverenosti prenaša. Ne? In to sta bila, bi rekel, dva osnovna razloga, zakaj Britanija ni šla v to. Ampak zanimivo je to, ne? Da praktično 4 leta ne, potem, ko je ta Evropska ekonomska skupnost nastala, so pa že potrkali na vrata, ne, kar pomeni, da je bila očitno tista odločitev leta 57 narobe. Ne, narobe. Preprosto se je videl, da je strošek tega, da nisi noter, bistveno večji, kot je ta cena, če hočete tega, odnosov z bivšim Commonwealthom. Ne. Ampak potem je to članstvo ne, se je vleklo, tako da je šele leta 73. Ja, ne, velika, to je, zanimivo je to, ne, da v 60-ih letih je De Gaulle Francija dvakrat blokirala vstop Velike Britanije. Ne? Razlog točno tole, ne? Tele, tudi malo tele stvari, ki se danes dogajajo. Tako da, ne, se pravi, ne gre za neko stvar, ki je bi rekel, padla iz aviona, ne? Ampak je spremljala to bivanje Velike Britanije v Evropski ekonomski skupnosti in potem Evropski uniji praktično od začetka. Ne? Tudi ona je potem stalno iskala neke instrumente, kako bi se na tem političnem področju manj vezala, kako bi šla v aranžmaje, ki jo bodo manj vezali v smislu ekonomske integracije. Ne? Kot vemo, oni so dobili z Maastrichtsko pogodbo, so si izpogajali to klauzulo, da se jim ni potrebno vključiti v evroobmočje. Oziroma potem tudi v Schengen. Tudi v Schengen, ne. Tako da oni so bili, ne, kot, ne, že te stvari jasno kažejo, ne, da so bili nekako ne, na pol zunaj. Na pol zunaj, tako bi človek rekel. Ne. Malo je skozi neko vlogo pridruženega člana. Ne. Ampak zdaj še ena dimenzija je zelo pomembna, ne, ki pa ob teh recimo, bi rekel, bolj političnih analiz, prvih odzivih, čustvenih, političnih je, se mi zdi, umanka. Ne? To je, Velika Britanija je, mislim, da na letni ravni prispeva proračun Evropske unije okrog 20 milijard, če se ne motim, oziroma 13%. Poglejte, ta proračun Evropske unije je bil v tej kampanji precej eksploatiran argument ja, teh za... Oziroma zlorabljen, bistvo, ne? Zlorabljen, ne, absolutno. Ker tole, kar ste prej rekli, koliko se je zgubil, ne, ja. Ne, samo s temle, v bistvu so Britanci skozi to zgubili za praktično sigurno 100 let tega, kar plačuje v proračun Evropske unije. Ne, ne. Za 100 let. Mislim, tako, ne, zelo na pamet, ampak hočem reči, ne, da ta argument ne, proračuna je bil zlorabljen. Ne, ne. Ja, govorilo se, glavna stvar je bila to, da tedensko plačujejo po 300, mislim referendum, ja. Da 380, kar se je kasneje pokazalo, da to 380 milijonov na teden, da se plačujejo. Ne. Potem ja. Kasneje se je pokazalo, da ne gre za 380 milijonov, da je to 170 milijonov. Poglejte, če mečkan zdaj analiziramo tole volilno kampanjo teh, ki so argumentirali za odhod, v tej kampanji je bilo, zelo enostavno rečeno, ogromno laži. Laži, čist preprostih
laži. Ne? Je pa dejstvo, da kampanja teh, ki so bili za, ne? Se pravi, da Velika Britanija ostane, je bila očitno ne dovolj prepričljiva. Ne? In preprosto je, jaz bi rekel, tam sta bila dve ključna elementa. Sta bila, ne? Eno je bila ta bi rekel, da je treba nekaj narediti pri preprečevanju prihajanja tujcev, ne, se pravi ta imigrantska politika. Ja, ne, ja. Ne, to je zdaj to je ključen argument, jaz mislim, na čemer je cela stvar rekel, dobila to soglasje, ja. Je to, da je treba omejiti pritok ljudi iz Evropske unije, od kjerkoli druge, skratka, ta prost pretok delovne sile želijo zmanjšati, ne? In to boste videli, to bo v bistvu ena od ključnih stvari tudi diskusij v prihodnje, ker zopet ena stvar, kjer so te, ki so zagovarjali odhod, če hočete, slepil ljudi, je, da veste, vse mi se bomo z Bruslom pol zelo enostavno zmenili, ne, se pravi, obdržali bomo vse tele, ne, če hočete, bonitete, ne, ampak po drugi strani tele stvari bomo pa porezali. Ne, se pravi, ne, tako, ne, v angleščini je zdaj govora danes v teh zadnjih dneh, ne, cherry picking, ne, se pravi, pobrali bom tole, kar nam paše, tole, tega lepa ne, ne. Mislim, da tega ne bo, ne, ne, to je danes že več ali manj jasno in Britanci so šli na neko pot, ki je precej riskantna, ne, je pa žal ta odločitev tudi za Evropsko unijo slaba, ne, slaba, ne. Tako, da, ne. Zdaj, če ostanemo še malo, mislim, pri teh številkah, ne, zdaj seveda, o tem bomo govorili še pozneje, kako bo pač ta 50. člen uveljavljen, ker do zdaj še nikoli ni bil, ne, v bistvu, v praksi ni bil še pravzaprav. To je tudi člen, ki je začel uveljati šele z Lizbonsko pogodbo. Tako, ne, ampak vendarle, če recimo pač Velika Britanija totalno izstopi, ne, potem bi Evropska unija ostala praktično brez 13% proračuna. Ne. To bi po mojem pomenilo tudi, ne vem, to smo se malo špekulirali o tem, to, kaj to pomeni pravzaprav za delovanje Evropske unije. Lejte, to, jaz mislim, da je ta tema proračuna absolutno predimenzionirana v teh diskusijah, tudi končno v naši. Jaz sem edino našo resno, edino reakcijo pred referendumom, ja. Ne, je bila, če bo do tega prišlo, kaj bo to pomenilo za proračun. Ne? Ne? To se mi zdi izrazito osko gledanje na celo stvar. Paste, proračun Evropske unije je vse skupaj 1% bruto domačega proizvoda Evropske unije. Bo pač proračun toliko manjši. Ne? Ne? In, bože moj, tako da jaz ne vidim tukaj neke hude drame. Ne, ne vidim nobenega razloga, da naj bi proračun Evropske unije bil po obsegu, po odhodu Velike Britanije na enakem nivoju. Ne? Bo pač 1% bruto domačega proizvoda držav članic, ki bodo takrat članice, se pravi, bo ta obseg nekaj nižji. Ne? Res je, da bojo tiste države, ki so neto prejemnice, dobivale nekaj manj. Ne? Sam kleče smo zelo, breku, tudi, ne, mogoče malo tudi cinični. Ne? Mi moramo vedeti, da Republika Slovenija po letu 2020, ne, mora računati, kar se tiče proračuna, na bistveno manj denarja, ne, ker preprosto, ne, kar se tiče kohezijskih sredstev, te zgodbe je nam rekel konc, ne, bo pa je bistveno manj, kot je bilo, ne, mi imamo že v tej finančni perspektivi sredstev manj, ne, kot v prejšnji, kar je logično, ker imamo en del Slovenije, to je ta zahodna Slovenija, ja. Ki je pač na nivoju razvitosti, ki je zelo blizu povprečja, ne, ne, oziroma, ne, pardon, zahodna Slovenija, je na nivoju razvitosti, ki je nad povprečjem Evropske unije. 106. Ne? Zdaj si predstavljate, ne? Kohezijska sredstva so namenjena regijam, ki so pod povprečjem razvitosti. Ne? In zdaj ta regija dobiva kohezijska sredstva. Ne? Tako da, če smo zelo, ne, zelo bi rekel, zelo ortodoksni, ne? Ne? Je absolutno obstaja argument, da teh sredstev za Zahodno Slovenijo ne bi bilo potrebno. Ne? Zdaj, če še en ta mit, ne, okrog, pravijo, da, mislim, zdaj ne vem, če ta podatek drži, ampak da je bilo
britanski dvor praktično eden od največjih prejemnikov kmetijskih subvencij, v bistvu iz kmetijskega proračuna. To drži? To drži. Je pa treba celo stvar postaviti v en mečken kontekst, da Velika Britanija iz naslova skupne kmetijske politike ne, dobiva relativno malo denarja. Ne. In to je bil tudi eden od ključnih nezadovoljstev Britancev na področju ekonomskih politik je bila ravno skupna kmetijska politika. Ne? Tako da ne, oni so se v bistvu borili, da bi se kmetijska politika renacionalizirala. Se pravi, da ne je bila več na nivoju Evropske unije. Ne? Je pa to res, ne, da kot posameznik je pa angleški dvor bil velik prejemnik. Ne? Sam, kot rečeno, glavni zagovorniki skupne kmetijske politike so Francozi, ne, ja, Francozi, zdaj pa tudi kar nekatere od novih držav članic. Ne, tako da, recimo Poljska, Madžarska so danes mogoče v nekaterih stvari bolj francoske kot Francozi, ne, kar se tiče skupne kmetijske politike. Ne. No pa še ena stvar, ne, ko je v tem proračunu toliko evropskem toliko govora. Ne. Velika Britanija je, ali pa ne, v kontekstu teh pogajanj, je bil eden od stalnih problemov, en problem, ki se imenuje rabat oziroma popust Veliki Britaniji. Ne? In mogoče je prilika, da se to obrazloži. Ne? Lejte, ko je Velika Britanija prihajala v Evropsko unijo, ne? Smo rekli leta 1973, je prišla v Evropsko unijo kot država, ki je bila manj razvita od povprečja Evropske unije. Ne? Prihajala je skupaj z Irsko, ki je bila še bistveno slabše, in takrat Dansko. Ne? Ampak takrat je bil proračun Evropske unije praktično, izključno namenjen kmetijstvu. Takrat denarja za kohezijsko politiko ni bilo. Zakaj? Ker so bile države, ki so šle v začetku Evropsko unijo, so bile več ali manj na enakem nivoju razvitosti in kohezijske politike ni bilo potrebno. Ne? Tako da Velika Britanija je prišla v Evropsko unijo kot manj razvita, kmetijstva ni imela nekega resnega in zgodilo se je to, da je Velika Britanija bila neto plačnik v proračun Evropske unije. Ne? Plačvala je, ni imela pa kaj koristiti, ker je bil proračun več ali manj kmetijski. Ne? In zato je potem v bistvu takrat Velika Britanija v bistvu zahtevala, in takrat je imela dejansko ekonomski argument za to, da naj se del njihovih vplačil v proračun vrne Veliki Britaniji. No in to je v bistvu potem trajalo 10 let in leta 1984 je potem pač takratna premijerka njihova, Margaret Thatcher, izpogajala to, da se en del vplačil Velike Britanije v proračun Evropske unije vrne Veliki Britaniji. In to se imenuje popust Veliki Britaniji. Problem tega je, in s tem so se takrat strinjale vse članice, teh je bilo takrat 10, ne, in bodite sigurni, da če to ne bi imeli neke ekonomske logike, se ne bi strinjali. Ne, ne. Problem pa je nastal, da je ta del, ta dogovor je postal del tega pravnega reda Evropske unije, ampak tistega dela, za katerega spremembo je potrebno soglasje. Ne. In imamo danes v bistvu situacijo, ko je 27 držav za to, da bi Velika Britanija, mislim, da se ukine UK rabat, ne? Ampak nimamo 28, ne? Mogoče bo to zdaj lažje. Ne? Zdaj, seveda bi lahko šla na te konkretne zadeve, ampak seveda primera izstopa iz Evropske unije še ni bilo. Ne? Ne. Se je pa pokazalo zdaj, da nekateri, mislim, tega se, mislim, mogoče jaz ali pa velika večina ne ve, da nekatere države, ki je recimo Švica, kljub temu, da ni članica Evropske unije, prispeva, mislim, da 80% kot bistvo sredstev, kot če bi bila članica. Potem so še nekatere druge države. Norveška recimo. Ne? Norveška, ja, ki mislim, da 40% prispeva ali nekaj takega. Prispeva, jaz zdaj ne bi številke, bi težko zdaj le rekel, ampak mislite, ja. Ne? Mislite, da lahko, da se bo tudi z Veliko Britanijo končalo podobno ali ne? Poglejte, zakaj Švica in Norveška plačujeta? Ne? Plačujeta zaradi tega, ker je bilo dogovorjeno, da imata prost dostop na ta skupni trg Evropske unije in to je v bistvu nek plus za njihovo gospodarstvo. Ne? In ne moreš ti imeti samo plus od tega, ne? Moreš na nek način to tudi, da rečem tako, plačati. Ne? In za tema dvema državama je bilo to dogovorjeno, zelo poenostavljam, ne? Na tak način. Ne? In če se spomnite, mi smo imeli v Sloveniji norveški mehanizem, pa švicarski mehanizem. Ne? Zdaj, to, kar se tiče Velike Britanije, ne? Jaz mislim, da tukaj treba razumeti
naslednje, da je v bistvu Evropa zdaj, Evropska unija funkcionira kot unija štirih svobod, ne, se pravi prost pretok blaga, storitev, delovne sile in kapitala. Ne. Jaz mislim, da kar se tiče prostega pretoka blaga, jaz mislim, da kle verjetno je interes na obeh straneh, da se ta stvar na nek način pameten, bi rekel, regulira, da se gre s tem naprej. Ne. Kar se tiče storitev, ne, kar je en ključnih interesov Velike Britanije, finančne storitve, ne. Kako bi šlo v kreku, benevolentnost evropskih bistveno članic bistveno manjša, da ne rečem, da je ne bo. Ne. In jasno, v kolikor tega dogovora za Veliko Britanijo ne vključuje storitev, ne, potem lahko London z svojim sitijom, ne, jaz nam rekel, da zapreje, ne bom rekel, da lahko zaprejo, ne, ampak jasno, pač ne, bo, dejstvo je, da bo iz Londona, ne, cela vrsta stvari se preselila v Evropi, ne, ne, to se že vidi, ne, velike banke že o tem govorijo, ne, da se vrnem zdaj še na tretjo stvar, prost pretok delovne sile, ne, to je pa ključna stvar, ne, na tem je v bistvu ta kampanja tistih za odhod temeljila. Ne. Po drugi strani pa računajte, da imaš ti približno ne 2 do 3 milijone Britancev v državah Evropske unije in približno, ne, neka številka je tam tudi 2-3 milijone Evropejcev tam, v Veliki Britaniji. In zdaj jasno, ne, vkolikor ni tega prostega pretoka oseb, ne, potem bodo jasno te ljudje tujci, to pomeni pol, jaz bi rekel, resen problem. No, ne, ne. In razmišljati o tem, da bo Evropska unija dovolila prost pretok recimo nekih storitev, istočasno pa Velika Britanija ne bo dovolila prostega pretoka delovne sile, ne, ne, je preprosto se po mojem stvar ne izide. Ne. Tako da, ne, tle, zdaj le takole, kot človek gleda, ne, jaz mislim, da, jasno, zato je bistveno prezgodi reči, ne, ampak jaz bi, ne, ta sodelovanje Velike Britanije z Evropo, ne, po recimo njih petih letih, vkolikor ne bo vključevalo tudi prostega pretoka delovne sile, ne, se bo dejansko zožilo na cono proste trgovine, ne, kar pomeni blagovno menjavo. In to je pa nekaj podobnega, kar ima Evropska unija recimo s Kanado. Ne. To je bistveno manj, kot ima Evropska unija z Norveško in Švico. In Švico, ne, ne. Ampak, paste, kle so v bistvu, ne, prebivalci so šli na referendum, da se v bistvu, zelo poenostavljeno rečene, ukine prost pretok delovne sile. Ampak je možno še, mislim, zdaj ne bom vas obremenjeval z nekimi političnimi ocenami, ampak je možno, špekulira se o tem, da bi naj bil nov referendum, da se pač ta začetek pogajanj o izstopu, da se čim bolj zavleče, a je možno vrniti ta proces na nulto točko? Ti imaš danes ocene, da dejansko do izstopa sploh ne bo prišlo. Ja, no sej to je. Jaz moram reči, da si to zdaj v tej situaciji zelo težko predstavljam. Ne. Končno ti si imel referendum, res je, ne, najprej da pogledamo britansko situacijo. Ta referendum je formalno neobvezujoč. Ja, ne, se pravi, zavezujoč. Je tako, ne, je posvetovalni. Ne. Ja. Se pravi, ta referendum mora zdaj na nek način potrditi parlament, ja, ne, v katerem sedi velika večina parlamentarcev, ki niso za izstop. Ne? Velika večina. Se pravi, da obstaja teoretična možnost, da oni teh zakonov. Zdaj, lejte, a se parlament neke države lahko odloči proti volji ljudstvo, ne? To jaz težko ocenjujem, ne? Jaz mislim, da težko, no. To je moja cena, ne. Zdaj, drugi element. Zdaj se že vidi, ne, da v bistvu te, ki so zagovarjali stop, da oni nekega jasnega programa, ne, ja, kaj po dnevu de, ne, narest, da so brez, ne, v bistvu brez teksta. Ne. Zdaj, kot vidite, se že zbirajo novi, ne, kandidati, kdo naj bi bil predsednik vlade, ne, in tist, ki je bil v bistvu vodja kampanje Johnson za izstop, si, ne, ja, ne, se je v bistvu umaknil, ne, se je umaknil. Ne. Zdaj, kaj zdaj to pomeni, je težko reči. Ne. Ampak kakorkoli, ne, jaz mislim, da to je stvar, ki jo bojo morali Britanci sami rešiti. Ne.
Je pa res, da po mojem tudi Evropska unija, ne, in to je pa zelo jasno povedala in tukaj se jaz absolutno strinjam, ne, Britanci bi radi se začeli malo pogajati tako, malo neformalno, ne, neformalno, ne, ampak jasno, treba vedeti, zakaj bi se radi neformalno pogajali. Ne. Razlog je v tem, da ta 50. člen, ne, ki je bil, kot rečeno, uveden šele pred, ne, v tej zadnji pogodbi, Lizbonski pogodbi, ne, kar že kaže na to, se pravi, da se je prvič začelo računa, da lahko pride tudi do tega. Ne. V tej pogodbi je v tem členu zapisano naslednje, ne, da mora sprožiti postopek za izstop država. Ne, tako da, če ga ne sproži, se ne začne. Se ne začne, ne. Ne. Zdaj, kako bo to šlo, a je to v bistvu potem v duhu Lizbonske pogodbe. Ne? Jaz sem prepričan, da bo to prišlo do testiranja na evropsko sodišče. Ne? Ampak, vkolikor pa pride, ne? In zakaj zdaj Britanci s tem čakajo, ne? Vkolikor, ko bi pa oni notificirali, da začenjajo, stvari, da izstopajo, potem pa začne teči dvoletno obdobje in praktično je časa, zakaj je bilo določeno dvoletno obdobje, to meni ni čist jasno, ne? Ampak dve leti za pogajanja je izredno malo. Ne? Objektivno je po mojem to zelo malo, ker ti boš moral se praktično pogajati podobno, kot se država pogaja za vstop, boš moral jeti po tistih, če se spomnite, mi smo imeli 31 poglavi, ne, klej je zdaj Črna Gora, Srbija, 35, ne, in klej bo treba jeti vse te stvari skozi in v bistvu skozi to pol prije do nekega dogovora, ne, in ta dogovor bo moral biti uravnotežen, drugače ne bo soglasja za njega. Vkolikor se obe strani ne izpogajata v dveh letih, ne, zastavca pade. Zastavca pade, to pa pomeni, da v tistem trenutku je država, ki izstopa, brez kakršnih kol pravic v odnosu do držav članic Evropske unije. Se pravi, skupnega trga ni več za to državo. Ne, to je pa gledano čist gospodarsko katastrofa. Ne, ne. Da, ne, to je zdaj jasno, ne, ti zdaj želiš to stvar zamakniti. Je pa še nekaj, no, še to je, ta dvoletno obdobje se lahko podaljša, ampak če za to obstaja soglasje preostalih držav članic. Soglasje, ne, se pravi, ne, 27-erice v tem primeru. Ne. Zdaj, a bo za to soglasje, jaz nisem prepričan. Dobro, jaz predlagam, da na te točke pogledamo oglase, pa se vrnemo takoj po glasih. Ja. Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol. Zdaj, če greva še malo mogoče z druge strani pogledati, ne, reko, reakcije tudi slovenske politike, ne, in svetovne politike. Zdaj, slovenska politika je dost, bi rekel, na začetku se dost klišejsko odzvala na to, ne, pač več Evrope, v bistvu, ne, če bi rekel, parafriziral celo stvar, ne, da predvsej polemika je bilo o tem stališču predsednika države, da se Evropa more federalizirati. Ne, bistvo, ne. Kakšen mislite, da bo bistvo ta odhod imel na integracijo ali dezintegracijo Evropske unije? Bistvo, ocene so različne, to pomeni, da to pomeni začetek razpada Evropske unije, da smo soočeni z procesom, ki smo ga praktično že dali v Jugoslaviji skozi neke ekonomske bistvo vojne in potem razpad Evropske unije, kateri teoriji ste vi bliže bistvo? Lejte, jaz bom tako spet rekel, ne, jaz upam, da ne bo šla stvar v tej smeri. Ne. Ker kaj se dejansko dogaja? Dogaja se to, da je zdaj v Veliki Britaniji je prišlo v prvi državi dejansko do politične odločitve, ki je pa na nek način malo slutena že tudi v kakšni drugi državi. Ne. Jaz ne rečem, da tako dramatično v obliki referenduma za izstop iz Evropske unije, ampak v kontekstu bistvene spremembe političnega zemljevida v Evropi. Ja. Ne. Ja. Ampak ta političen zemljevid se mi zdi, da je ena stvar je karakteristična in ni karakteristična samo za Evropo, končno, če pogledamo situacijo v Ameriki. Ne. Ti imaš situacijo, da v vrsti držav imaš odpor, vse večji odpor ljudi do etablirane politike. Ja, ne, ne. Če hočeš, je to zdaj tudi do elit. Ne. Tako da, veste,
to, da se je zdaj, kle, bi rekel, gnev obrnil proti Bruslu, ne, je treba vendarle razumeti po mojem širšem kontekstu, da, se, ne, da, ne, da je Brusel eden od teh tarč. Ne. Končno pogledajte si situacijo v Avstriji. Ne. V Avstriji imate v drugem krogu volitev ne, predstavnika dveh strank, ne, ki nista, niti eden ni iz tistih, da rečem, tako novih strank, ne, ne, nobeden, niti eden ni od tistih, da rečem, tradicionalnih strank. Se pravi, to pomeni, da so bili ne, ljudje nezadovoljni z etablirano politiko. Zdaj to ima leva, desna, to je druga stvar. Ne. Če pogledamo situacijo v Franciji, če pogledamo zdaj v Španiji, ne, dobro, ne govorimo v Grčiji, ne, ker, ne, skratka to, da, se poja, da, da so v bistvu neko razočaranje nad etablirano politiko, nad političnimi elitami, ne, je Je, je jasen izraz. Zakaj do tega prihaja, ne, to jaz nisem kaj bi rekel politični analitik, ne, bi zelo težko to, ampak dejstvo je, da je ne, Evropa v zadnjih, jaz bi rekel, desetih letih ne, šla po eni poti, ne, ali pa mogoče že celo več, tudi gospodarskega razvoja, ne, ki je dejansko pripeljal do povečevanja razlik. Do, jaz bi tudi rekel, v celi vrsti držav, zlasti teh južnejših, to se mi zdi bolj problem kot na severu, je prišlo ja, to je do... klasična razlika med severom ja, in jugom. Ja, prišlo je do tega, da ti v bistvu, da je v teh južnejših državah ne, ta srednji sloj dejansko začel, nam rekel, izginjati, ampak je šel en velik del tega sloja, je postal, je šel v revšno. Ne? Ja. In to je jasno, potem je to odpor na to. Če temu dodamo še, klepa, treba kar jasno reči, ta način reševanja finančne krize, ne, za katerega danes, zdaj pa že več ali manj kar jasno, da ni ta prav, ne? Ali pa ni v celoti ta prav, ne? Kaj se dogaja to, ne? Dogaja se to, da mi to krizo ne, več ali manj rešujemo še vedno kot fiskalno krizo, ne? Ampak ta kriza ni fiskalna kriza, ne? Ali pa ni samo fiskalna kriza. Ne? Mi lahko govorimo o Grčiji predvsem kot problem fiskalne krize. Ne? Ampak govoriti ni Španiji o fiskalni krizi, govoriti ni Irski o fiskalni krizi, ne? Preprosto ni res. Ne, te dve države sta prišle v krizo z javnimi financami odličnimi. Proračun več ali manj javne finance v ravnotežju, ne, z relativno majhnim dolgom, zlasti Irska. Ne. Danes ima Irska razsute javne finance, kar se tiče javnega dolga, malo podobno tudi končno kot Slovenija. Ne. Ampak šlo je za to, da si ti v bistvu krizo rešil kot fiskalno krizo, čeprav je kriza dejansko plačilno bilančna. Ne? Jaz ne bom šel kle v tehnične stvari, ampak ključno je pa to povedati, ne, da dejansko ti si kompletno prilagajanje na krizo. Ne? Krizi puščal več ali manj enemu delu Evrope. Ne? In jasno, to ima pač politično ceno. Ne? In zanimivo je to. Ne? Zdaj le čitaš članek, ne? Včeraj sem čital Financial Times, predsednik, mislim, da odbora nemškega parlamenta za evropske zadeve, začenja govoriti o tem, da verjetno res ni mogoče ta model reševanja finančne krize najbolj ta prav. Ne? Ne? Se pravi, ne? Ampak paste, to je nemški model reševanja krize. Ne? Se pravi, kle, definitivno bo prišlo do spremembe. Ne? To se pravi predvsem ne? V tem, da, pač, da se bo treba te, bistvo, kako se to reče, periferne cene ali kako, bistvo, nek del sredstev nameniti za razvoj. No, lejte, jaz sem kle v bistvu, ne, za enkrat v bistvu sam... Kot se mislim, znači, mi smo navajeni, v bistvu, kaj se spomnimo v bivše Jugoslavije, ne, ja. Ki so pač za manj razvite, ja. so morali vsi prispevati. Vem, sam lejte, tudi v Jugoslaviji smo mi bili takrat skrb predvsej, kar se tega leti, če je zelo enostranski, ne. Točno je, ne, mi smo prispevali neto v proračun Jugoslavije, ne. Ja. Ne, sam druge zgodbe ne, pa v Sloveniji nismo radi slišali. Ne. Da smo imeli ne. V bistvu Ne, samo eno stvar vam povem. Ne. V Jugoslaviji si ti imel ogromno cen fiksiranih. Aha. Ampak to so bile v glavnem cene repromaterialov, primarnih surovin, ne pa končnih proizvodov. In če ti pogledaš, ne to je veljalo za celo Jugoslavijo, ampak Slovenija je imela strukturo gospodarstva v Jugoslaviji, ki je delala v večjem delu finalne proizvode. Ne, kar to pomeni, da je v bistvu bile cene njenih proizvodov so bile v manjši meri regulirane kot recimo cene ene Bosne. Bosna je proizvajala več ali manj kaj. Ne? Premog,
Vse, kar je proizvajala, je imelo limitirane cene. Kaj to pomeni? To pomeni, ne, da so v bistvu, ne, da so šli nekateri denarji implicitno, ne, tudi po Savi navzgor. Ne. Tako da, ne, podobno kot klele v Veliki Britaniji, kjer si se ti v bistvu ujel, ne, na diskusijo o proračunu, ja. Ne, ne poveš pa v bistvu cele zgodbe, ker jo tudi težko povedati. Ne. Zato je tudi v bistvu ta problem te kampanje za ostati v EU-ju, ne, bil manj prepričljiv, ker preprosto je kompleksna. Ne. Jaz vam dam en primer. Ne. Zdajle na fakulteti, ne, naša fakulteta ima, ne vem, ima tele akreditacije, smo v enem takem krogu enih 130 fakultet, mi smo dobili po temle referendumu, ne, vsaj od 10 angleških fakultet klice, maile, dejte, da ne boste kakšne stvari prekinjali z nami. Ne, ne hočem vam to povedati, ne, nek strah. Predstavljajte si, da jaz danes konkuriram na nekem projektu za EU, v nekem konzorciju, ki ga vodi Anglež. A bom šel v ta konzorcij? Ja, ali bom šel raj v konzorcij z Nemcom, Francozom? Ne? Zakaj? Ker ne vem, kaj bo. Ne? Pa je mogoče on boljši. Ne? Tako da, veste, tole, ne, to bo povzročil eno zelo veliko nelagodje. Ne, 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 ljudje oziroma negotovost, ne, bistvo, ne, negotovost. Negotovost, ne. Poglejte, če imaš ti res, ne, recimo, se to so že napovedovali, te tu transnacionalke, ne. Veliko teh je bilo v Veliki Britaniji, ne zaradi Velike Britanije samo, ampak zaradi evropskega trga. Ne. Zdaj si ti tam neka firma, imaš v planu investicije, ja. Ne. Kaj bom zdaj naredil? Am investiral v Veliki Britaniji? Investiram pa v kontekstu EU-ja kot celote. Tako da, ne, to bo, ne, bo imel velike probleme za Veliko Britanijo, ne, pa kot rečeno, tudi za Evropsko ker unijo. Ja, v bistvu so neki, mislim, seveda, možnost je, da bo Velika Britanija razpadla, mislim, da bo pač nekateri... Dobro, prej sva začela to zgodbo, ne, o tem, kaj zdaj to pomeni, ne, ja. Ne, o tem sploh nisva govorila, ne, ampak jasno, ne, ti imaš zdaj zelo legitimno vprašanje na Škotskem, ne, ne, drugega referenduma, ne, ne, če sem jaz prav sledil tele stvari. Odcepitve, ja, druge, ja, jasno, in ja, v tem kontekstu, ne, je verjetno odgovor Škotske dosti bolj jasen, da bo to ja, ne, za odcepitev in potem referendum. Članstvo, ne, ne. Tako da, kaj to pol pomeni tudi na Irskem? Tako da, Velika Britanija bo, ne, ne, eno je, da umela, da gre na, da je ta odločitev pomeni velike notranje politične probleme, objektivno, ne, ki jih bo morala rešiti sama, ne. Drugo pa, da bo jasno, to imeli tudi gospodarske implikacije, ne, tole, kar se zdaj pogovarjamo, ne, pa toliko te hitre reakcije, pa fun šel dol, pa tako, ja, ne? Ampak to so kratkoročne reakcije, ne. Srednjeročne bodo pa jasno odvisne od teh aranžmajev, ne, ampak tle bo nesigurnost, ne, ta nesigurnost za biznis pa poznamo, ne, da je. Zdaj, sicer govorili ste prej o tem političnem kontekstu, ne, zdaj malo se spogledujejo s tem v Franciji, v Italiji, mislim Franciji, Italija, pa še mislim, da Luksemburg ali... Holandiji so imeli že ne dva dni nazaj že pobudo v parlamentu, ne? Uradno pobudo, ki je bila sicer z veliko večino zavrnjena. Kle moram reči, da to, kar se dogaja v Veliki Britaniji, zdajle te reakcije potem, ne? Ne, je potem, ko se zbudiš, ne, ja. Je streznitev tudi, ja, za te, ne, tak, za te bistvo, ki so pač tako je, ne. Tako da jaz mislim, da ne, apsolutno, ne, ampak bo imel tudi to vrstne ne samo, efekte, ne. Bistvo, ne samo spodbujanje referenduma. Tako da ja, ne, ena pot je bila to, ne, že bo referendum, da bo to povzročil, ne, nove inicijative za referendume. Lejte, jaz se ne bi upal tega soditi tako na hitr, ne, ne. Je pa res, da bo zelo odvisno od tega, kako bo tudi Evropa na to reagirala. Ne, reagirala. Jaz mislim, da ta reakcija bo pa morala biti, ne, ne zdaj, dobro, to je zdaj, jaz bi rekel, povod, ne, ampak vrsto stvari bo morala Evropa spremeniti. Ne. Recimo, gre za take stvari, tudi precej politične. Ne, ne. Jasno se kaže, da Evropa na nek način v političnem smislu ni odrasla. Ne. Zdaj govorim pa v globalnem kontekstu. Ne. Ne. Poglejte, tele odnosi recimo z Rusijo, ne. Ukrajina.
Ne, tle je Evropa v bistvu doskrat zelo slepo sledila Ameriko. Ne. Ampak ceno tega plačujemo pa mi. Ne. Če se spomnite Severne Afrike, ne, treba je zamenjati režime. Ja. Ne. Ne, zamenjamo režime, ne. Kaj pa pol? Ne. Dobimo migracijski val. Se mi zdi, da, bo, ne, da je mogoče to ena prilika, da bo morala Evropa tudi na tem, če hočeš zunanje političnem področju, ne, biti bistveno bolj subjekt. A je to sposobna ali ne? Jaz to ne znam soditi, ampak to je sigurno ena od stvari. Ne. Druga od stvari, ki je, je to, kar smo se že pogovarjali, ne, da v bistvu ta model tudi reševanja krize, ne, ne, tretja stvar, poglejte, mi imamo zelo breku sofisticirano politiko konkurence, pa politiko državnih pomoči. Mm. Ne? Mm. Ampak ta politika v enem območju, ki je sestavljeno iz suverenih držav, ima drugačne efekte, kot ima ta ista politika, ki jo ti vodiš na področju geografskem ene suverene države. Mm. A smo mi kaj slišali kakšne resne zgodbe okrog državnih pomoči v Ameriki? Ne. Pa vsi vemo, ne, da Amerika zelo jasno, ne, podpira, ne, govorim kot država, ne, podpira tiste stvari, ki jih ona smatra za strateško pomembne, pa je to research, raziskave in razvoj, ne, ne vem, karkoli. Ne, ne. Kitajska ima tukaj spet svojo zgodbo. Ne. Tako da mi smo pa v bistvu, ne, trge odprli, kar je sicer zelo zanimivo, ne, ne. Ampak na teh trgih si imel ti v cel, ti imaš praktično pol Evrope danes, ki je dezindustrializirana. Ne? In zopet v tem južnem delu. Ne? Ja. Ne? Zdaj, lejte, to očitno kaže, ne, da v bistvu ta model, ne, bo rabil neke korekcije. Ne? Bo rabil neke korekcije. Ker ti, če imaš recimo neko politiko konkurence, ne, in pol v bistvu jasno zapiraš stvari, ne, to mora biti spremljano, če hočeš, da stvar politično sfunkcionirala, ne, mora biti spremljano z nekimi fiskalnimi transferi. No, ne? In ti imaš v Ameriki, v teh državah, kjer imaš ti suvereno državo, imaš proračun, ki je 20% BDP-ja. Ne? Ne? Ti pa kle v bistvu proračunskih možnosti, tudi če bi hotel imeti, jih nimaš, ker proračun je praktično nič. Ne? In od tega proračuna gre 40% za kmetijstvo, pa 40% za kohezijo. Ne? Za drugo pa ne. Tako da, ne, jaz mislim, da bo morala ta pot naprej jeti. Nekje bo mogoče treba malo manj Evrope. Ne? Ne? Ampak na nekaterih na področjih pa več Evrope. In tole, recimo, kar se tiče eurocone, ne, ja, ne, bo treba več Evrope. Ne? Je možno v bistvu to narediti brez neke trdnejše povezave teh držav v bistvu? Jaz, poglejte, kle bo prišlo zdaj do ene stvari, se mi zdi zelo pomembne. Ne? Ti imaš zdaj v Evropi evroobmočje, 19 ja. Držav, ne? In imaš v bistvu po številu sicer 9 držav, ki niso članice evroobmočja. Ampak ena od ključnih teh držav je najavila odhod. Se pravi, ta ostanek ne evra držav je po ekonomski teži relativno majhen. In to se mi zdi, da bo, bi rekel, te odnose med evro in ne evro državami bistveno spremenilo. Spremenilo in po mojem tudi zaustrilo. Ne? Tako da evroobmočje pa, ne, je pa po mojem s tem, kar se dogaja v Veliki Britaniji, ne, mi zdaj to gledamo Velika Britanija, ampak jaz mislim, da bo, da je to, kar se je zgodilo v Veliki Britaniji, bo imel tudi, mogoče ne tako danes na jutri, tudi negativne efekte na evroobmočje. Ne. Predstavljate si, da si ti investitor nekje Ameriki, izgovorim izven Evrope, ja, Aziji, ja. Ne, in gledaš, kaj se dogaja tam dol. Ne. Ti, ko gledaš, kaj se dogaja tam dol, je Evropa, je Velika Britanija del tega. In tam se dogaja zdaj nek cirkus. Ne. In če ta cirkus ne dogaja samo na Veliki Britaniji, na celo regijo, to hočem reči. Ne. Na celo Evropo. Na celo Evropo, ne, in jasno, ne, v tem kontekstu jaz mislim, da bo evroobmočje, da je to ta odhod Velike Britanije, oziroma ta odločitev, bo direktno vplivala na to, da bo morala evroobmočje mogoče pospešiti neke stvari, jeti v tesnejše povezovanje, kot si je mogoče želela to še pred tem. Ravno to, v bistvu, s tem smo pravzaprav začela ta svarila mednarodnega denarnega sklada, da je to pravzaprav največja grožnja svetovnemu gospodarstvu. Ne, v bistvu. Ja, lejte, če bi jasno prišlo do tega, da bi se ta stvar, bi rekel, na nek način
da bi prišla, bi rekel, v evroobmočje. Jasno, to je pol pa. A veste, Evropska unija z Veliko Britanijo je približno, ne vem točno, ampak tam nekje čez 20%, čez 20% BDP-ja, ne, to ti imaš, izmeri imaš ti tri osnovne, ne, osnovne stebre, Ameriko, Kitajsko, Evropsko unijo, ne, tudi brez Velike Britanije, ne, jasno, zdaj bo mečken manjša, ne, oziroma ne mečken, ker pomembno manjša, ampak vendar je to še vedno nesporno, ostaja tretji ne, od teh stebrov. In jasno, če se ne, v tem stebru, za katerega vemo, da je ta monetarna unija v tem stebru še zmeri, tako bi rekel, ne, delo v teku, ne, ne, nesporno danes bistveno boljša situacija, kar se tiče neke robustnosti. Kot je bila pred ekonomsko, finančno krizo. Ampak, gledajte, po drugi strani pa še vedno, ne, to ni, to ni, ne, kako bi šlo v kreku, ne, trgi delajo razliko med posameznimi deli. To nismo v situaciji kot leta 2005, kjer so investitorji kupovali ali nemški papir, ali grški papir, ali pa slovenski papir in je bilo z njihovega stališča to takrat precipirano kot eno in isto. Ne. Zato je bila tudi cena papirjev, govorim državnih obveznic, praktično identična. Ne. Ne. Danes tega ni več. Ne. Ne. Kaj pa ta, v bistvu, zdaj, če se, to se predvsej, to je bilo predvsej na tapeti, pač fiskalna politika oziroma enotni davčni sistem? Lejte, jaz mislim, da davki bodo sigurno ena od stvari, ki bo treba, ki bo treba pogledati. Ne. Jaz mislim, da to, kar se je, kar je Evropa, če hočete, tudi na nek način dopustila, ne, da so transnacionalke, ne, na veliko optimirale, ne, in vlekle, ne, zdaj pa kar, ne, kar spomnite se tistega, ne, Luksemburga, ja, in tako naprej, ne. Kle bodo verjetno morale biti, ali pa, ne, bi bile koristne, da je bile kakšne spremembe, če se gremo jasno stvari zares, ne, ne. To pol jasno pomeni, da bi tudi več denarja ostalo, ker zdaj veste, da bojo pa kar vsi šli ven iz Evrope nekam, ne, ne, to tudi, je, končno je to tudi trg, tak, ne, jaz mislim, da ni realno, ne, ne, je pa jasno, ne, da če boš pa imel ti, ne, to, toliko tovrstnih razlik, ne, da se bojo skrivali, ne, tist je pa pol problem, ne, ne, ampak ja, jaz mislim, da te davčen segment in predvsem bi kle podaril davčen segment obdavčevanja multinacionalk, bo po mojem moral biti eden enak, od... V bistvu, oziroma... Ma jaz ne bi zdaj hotel preveč detaljno biti, ker tudi sam nisem čist, ne, kaj, ne, ker tudi, to je tudi tehnično precej problematično, ampak vendarle, ne, ne, države z tem prosto, s prosto konkurenco, z državnimi pomoči, ne, ti si zdaj v bistvu trge odprl, ne, in na te trge v bistvu prihaja ogromno robe od drugje, ne, ti nimaš v celi vrsti regij, držav, praktično več industrijske proizvodne, ne, ne, in to je eden od elementov v bistvu tega, da so ljudje pač bili brez posla, ne, in pač tega populizma, ne, tako da jaz vem, da to je tukaj zelo nevarno, ne, Velika Britanija je bila zelo pomemben član, ali pa, no, dobro, se še vedno je, ne, Evropske unije, pri celi vrsti politik, ne, in zdaj njen odhod bo za celo vrsto politik tudi prinesel stvari, ki ne bodo dobre, ne, ne, ker preprosto boš imel ti zdaj, ne, bo ta Evropska unija še bolj, če hočete, ne, nemško... Je francosko. Ja, ne, zdaj francosko, Francija vemo o kakšni situaciji, ne, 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 ampak ja, ne, tako da... bo pa moralo tukaj prijeti do bistvenih sprememb, sicer pač, če ne se bo ta stvar nadaljevala. Se ta proces dezintegracije nadaljeval. Ja. Zdaj, kakšen scenarij bi morali imeti v Sloveniji pripravljeno za to? Ne? Zdaj, mi smo seveda, prva reakcija je bilo, v bistvu Evropa se more bolj povezati, bolj institucionalizirati, v bistvu v smislu neke skupne zunanje politike, skupne obrambne politike, federalizirati na nek način. Ne? Po drugi strani pa verjetno bi morali imeti tudi pripravljene scenarije, v bistvu, da bomo morali pač, da bomo morali preživeti sami. V bistvu. Poglejte, dejstvo je, da pa za Slovenijo je Evropska unija, ne, govorim tako gospodarsko, končno, ne, mi
Mi smo še bistveno bolj vezani na Evropsko unijo gospodarsko kot Velika Britanija. Ne? Velika Britanija izvaža približno 50% v Veliko Britanijo, v Evropsko unijo. Prostor, mi ne na teh številk, ampak sigurno več. Ne? In ker si ti majhen, je ta relativna teža še bistveno večja. Ne? Tako da v našem, jaz bi rekel, ne, jasno, ne, v vitalnem interesu je, da ostane Evropska unija. Da Evropska unija in Evropska monetarna unija se stabilizira. Ne? Ker te prve reakcije so bile približno take, ne? V bistvu kot so jih Slovenci v prelomnih zgodovinskih trenutkih vedno podarjali. Mi smo do konca zagovarjali bistvo Avstro-Ogrsko takrat, ne? Bistvo so bili zainteresirani, da ostane potem tudi Jugoslavija. Bistvo, če se ne bi z Miloševićem tako zapeljalo, bi verjetno Slovenija se težje odločila za samostojnost. Ne? Se mi zdi, da zdaj smo v neki podobni poziciji in podobno stališče zagovarjamo, da mislim, da je za nas življenjskega pomena, da ostane, kot vi pravite, v bistvu zaradi tega. Sam verjetno kaj pa je alternativa? Ne vem, mislim, ne, jaz ne govorim. Ne, ne, lejte, sigurno. Nekateri govorijo o povezavi, da bi se morali, v bistvu ne, mislim, da je predsednik opozicijske SDS rekel, da se dajmo se povezati z Višegrajsko skupino, čim bolj, v bistvu sicer znotraj Evropske unije, mislim, povežemo se z Višegrajsko skupino. No, lejte, to dejstvo. Da bo prišlo do segregiranja oziroma povezovanja različnih držav oziroma. To pa je, jaz mislim, eden od problemov Slovenije, ne, da Slovenija je Slovenija nima nekih, kako bi človek rekel, strateških nam rekel partnerjev, ne, ker bo tako rekli, ja, se Nemčija je naš strateški partner, ne, pa tako naprej. Ne. Ampak mi smo vedno se, kle, če se spomnite, v 90-ih letih, ne, smo bili vabljeni v te višegrajske stvari, smo jih zavrnili. Se, zdaj so bili tudi neki intervjuji nekaterih, ki so bili v teh stvarih reku bližje, so te stvari zdaj bolj jasno pokazali, da je bilo tudi očitno v slovenskem političnem vodstvu takrat malo različna mnenja do tega. Dejstvo je, da smo mi takrat mislili, da smo, ne, da je to za nas, bi rekel, neki na nek način rešitev, ne vračanje na Balkan, ne, ja. Ampak ne, zopet vezanje za nekom, mi se pa hočemo vezati na uno stran. Se spomnite takrat, nas je recimo nekje 96. leta, ne, Balkana vment nisi smel, ne, ker si bil tako jugonostalgik. Ta stvar se je pol na nek način spremenila, takrat smo pol te, nek se je pol ta vojna na nek način, ne, nekak v Bosni zaključila, takrat se pol stvar, bi rekel, kar se tega tiče, prelomila. Ne? Ampak ne. Ne? Do Višegrada smo imeli, ne, tudi, bi rekel, malo podcenjevalen odnos. Ne? To je moje mnenje. Teda, ker na koga, ne? Mislim, na koga, to je vprašanje, v bistvu, čisto strateško, na koga se vezati, ne, v bistvu, ne. Mislim, zdaj, če bo prišlo do, recimo, do neke delitve znotraj Evropske unije na teh držav ustanovitelj, šest držav ustanoviteljic. Poglejte, mi smo si, kle pa si moramo biti odkriti, ne? Mi smo bili do krize. Ne? In tudi mogoče čist na začetku, ko je prišlo do evrokrize, ja. Ne? Percipirani kot del rešitve problema, ne? Ne? Mi smo bili takrat v bistvu v tem, rekel, tem bloku, ne? Rekel, nemško, avstrijsko, ne? Ocenili. Ja, tudi, ne, pa tudi tako so nas, ne. V bistvu je bila percepcija Slovenije je bila, da je to država, ki je racionalna, ne, ki takrat, ki je treba odločitve sprejme, ne, pa so se takrat šli neodvisnost, pa so jo naredili, ne, pa so se odločili za EU, okej, okay, pa euro, ne, pa tiste, pa NATO, recimo tiste dolgove takrat, ja. Ki smo jih rešvali, ne, ne, ampak šlo je v bistvu za neko oceno o neki pragmatični državi, ki je sicer malo počasna pri strukturnih reformah, ne, ampak pojo jih že naredili, takrat, ne, ne, ni dramatično. Ne. Tako da ta kriza, ne, takrat leta 2008 in predvsem ta odgovor na to krizo, ne, je pa v bistvu, jaz bi rekel, marsikoga v Evropi zbegal. Streznu, ja. Ja, dobro, streznu ali pa zbegal. Ne, ne. Ker če se spomnite tistih naših, ne, reakcij na fiskalne deficite, pa ne govorim, ne, to, kar smo naredili v letu 2009, pravi, v prvem letu knjigo je logično, takrat tudi ne možeš na hitr, ne? Ampak da smo te stvari povlekli 2010, 2011, 2012, ne? Da smo zamujali, v bistvu štiri. Glejte, to je eno, drugo stvar, imeli smo nore sisteme, kar se referendumov tiče, ne? Ne? Ker pogledajte, kdaj je rating Slovenije prvič padel? Rating Slovenije je prvič padel leta 2011.
po tistem referendumu o pokojninski reformi. Takrat so se pa res začeli spraševati, pa so te Slovenci normalni. Imajo daleč, imajo najslabšo demografijo v Evropi, ne? In grejo zavrniti referendum za pokojninsko reformo, ki je jasen, da do tega mora prijeti. Ne? Jasno, noro je to, da je taka stvar na referendum. Ne? Ampak mislim, hočem reči, to je potem prišlo pa do tega, ne? Pa so ti Slovenci res tako racionalni. Ne? In potem je ta rating začel padati in klej smo jasno, v bistvu smo pol izpadli. Ne? Spomnite se tizga predsednika vlade takratnega, zdaj predsednika države, pa tizga nemško-francoskega vlaka, pa tako naprej, pa semaforjev in levo-desno. Ne? Ne? Mi smo ta vlak, bodimo si iskreni, ne? Mi danes nismo v tem vlaku, ne? Nažalost. Ne? In danes, ko se pogovarjajo, ne, smo kle mi v enem drugem vlaku, ne? Ja, to ni dobro. Pa verjamete, v bistvu mislite, da je možno, da se bo v bistvu te ožji, razvitejši del v bistvu, zdaj lahko rečemo tudi držav ustanoviteljic, da se bo v bistvu poskušal, če bo ta dezintegracija šla naprej, da se bo poskušal v bistvu močneje povezati in pač... Lejte, jaz vendarle mislim, da je ta integracija v monetarno unijo šla toliko daleč, da mora naprej. Ne? Ker vkolikor ne bo naprej šla, ne, bo prišlo do razpada tega in to ne samo do razpada tega, ampak tudi razpada Evropske unije. Ne, tako da jaz mislim, da, ker jaz ne verjamem v to, da lahko prije samo do, ko bi šlo v kreku, razstavitve monetarne unije. Ne. Tega po mojem ni. Ne. Zato tudi ta stvar glede tega, da bi zdaj neke ožja skupina držav monetarno unijo in pa da je bila še neka druga monetarna, jaz moram reči v to ne verjamem. Ne. Morate tudi to vedeti, ne, da recimo, če bi se Nemčija odločila, da gre v to, ne, ne, bo njena valuta v odnosu na te druge države, ne, bistveno se ukrepila in to pomeni tudi pol v bistvu zmanjševanje izvoza v te države, kamor pa tudi Nemčija veliko izvaža. Ne. Tako da stvar ni tako enostavna, je pa res, da bo pa ta menadžiranje monetarne unije, ne, pa moralo jeti, ne, zdaj kakorkoli, ne, bolj v smeri tega, da bo to funkcioniralo kot prava monetarna unija, ne, in to vključno z proračunom, ne, in vključno z nekim skupnim trezorjem. Ne, skupnim trezorjem. Jaz vem, da to, ne, marsikdo misli, da to ni potrebno, sam brez tega monetarna unija ne bo obstala. Ne, ne pomeni pa to, ta aranžma bi moral biti spremljan. Ne? Jaz se vračam doskrat na tisto poročilo, paste, štirih predsednikov, ne tata zadnj, ki je zdaj teh pet predsednikov napisalo. Ne? Tam je bila po mojem noter neka logika, ki je bila, ki ima neko realnost. Ne? Se pravi, gre za logiko, da ti moraš imeti v monetarni uniji tudi začasne fiskalne transferje, kar pomeni, da moraš imeti proračun, ampak te fiskalni transferi so transferi povezani, če hočete, z pogojevanjem strukturnih reform v tistih državah, ki to dobivajo. Skratka, stvar mora jeti v obe smeri. Ne? Če ne gre, ne, bo stvar politično pač ne bo zdržala. Ne? Lejte, Evropska unija, sam to še, ne? Evropska unija ne more zdržati tako kot recimo ena Japonska 10 ali pa 15 let z nulo stopnjo gospodarske rasti. Ne? Ne more, politično ne bo zdržala, bo razpadla. Ne? Dobro, jaz predlagam na te točke, da pogledamo oglase, pa se vrnemo takoj po oglasih. Ponovno pozdravljeni, voda je vroči stol, zdaj mogoče še tem zadnjem delu, če se še malo dotaknemo, kaj pomeni ta odhod Velike Britanije iz Evropske unije za te, bi rekel, mogoče malo bolj geostrateške ali pa geopolitične interese. Verjetno zmanjšanje skupnega trga Velike Britanije je velika članica, ne, pomeni tudi zmanjšanje teže Evropske unije, svetovni politiki, Velika Britanija je članica G20, pa Varnostnega sveta, pa NATO, pa če hočete, bistvo, kaj to pomeni? Ja, nedvomno, jaz mislim, da ta odločitev
manjša težo Evrope generalno, ne, ker jo manjša tako za Veliko Britanijo kot za Evropsko unijo. In to v tej situaciji, ko ta svet postaja vse bolj multipolaren, ne, je sigurno ena stvar, ki ni dobra in bo imela tudi vplive na dolgoročni položaj tega našega kontinenta v svetu. Tudi v odnosu, po mojem, do Rusije je to sigurno pač neka sprememba. Čeprav sem bil danes, mislim, sem ravno, da so podaljšali te sankcije proti Rusiji še za dve leti, ne, kar je... A za dve leti, to se mi zdi izrazito dolgo. Ali za leto dni, ne, ali... Na enem področju. Tudi lejte, ne, tudi jaz mislim, da Britanci, ne, so bili mogoče bistveno bolj zanimivi za določene stvari kot del EU-ja. Ne? Če gledate, recimo, za ameriške interese. Ja, recimo, če gledate, ne, recimo, odnose Evrope z Ameriko, ne, je bila Velika Britanija tista, ki je na nek način te ameriške, če hočete, ne, interese, ne, tam rekel interese, ampak preprosto je bila, ne, vedno je bilo govora o tem strateškem partnerstvu. Atlantskem partnerstvu Velike Britanije in Združenih držav Amerike. Ne. Zdaj, jaz ne rečem, da tega partnerstva ne bo več. Ne. Sam jasno, to partnerstvo bo okrnjeno. Ne. To bo zdaj bilateralno, ne, ne, tega vpliva, ne, po tem kanalu Združenih držav na Evropo ne bo, tako da bo brez dvoma Amerika iskala neke nove da rečem, poti, partnerje, ne, ne, verjetno bo to v tem primeru potem Nemčija, ne, ne, ampak, ne, do zdaj je bila jasno, ne, da je bil, vsaj tako kot je bilo videti, ne, je bil glavni partner, prvi partner Združenih držav je bila Velika Britanija. Ne. Kle je bila še ena stvar, ne, zelo pomembna po mojem, tudi ta vloga Velike Britanije v NATO. Ne, tudi, ne, če se spomnite, vedno je bila Velika Britanija nekako tista prva, ki je potem, ne, z Ameriko, ne vem, karkoli je že bilo, ne, tudi jasno, tudi relativno močna vojaška sila je, ne, ne, prispeva tudi k NATO veliko, ne, in to bo jasno spremenilo. Geostrateške razmere. Druga stvar je pa tudi jasno, stališča Kitajske, če gledaš te recimo samo Kitajsko, ne, bo zdaj ta odnos do tega drugačen, ne, ne, da ne govorimo o gospodarskih stvarih, ne, kjer je veliko, ne, veliko tujih investitorjev je pač v bistvu Veliko Britanijo koristilo, ne, kar smo že pogovarjali. Kaj pa odnos z Rusijo, v bistvu Evropska unija, Rusija, ali se lahko, v bistvu, ali bo, mislim, Nemčija, mislim, se je bila kritična do teh vaj zveza NATO na mejah Rusije, v bistvu, ne, nemški obrambni ministri, glejte, igranje z ognjem. To je tisto, kar smo se že prej malo pogovarjala, ne, da Evropa bo morala verjetno tudi na tem politično-varnostnem področju mogoče kakšne stvari spremeniti. Ponovno pogleda, da nam je se rekel spremeniti, ker mogoče jaz premalo te stvari poznam. Ne, ne. Ampak dejstvo je, da je Evropa doskrat tudi mogoče malo spodbujena, ne, z nekaterimi stvarmi šla v stvari, ki mogoče... ki mogoče niso glih nujno potrebne. Ne, ne. Z Rusijo, predvsem z embargo. Jaz mislim, da če Evropa ne bo uspela na nek način stabilizirati tega svojega okolja, ne, to je pa na eni strani Rusija, mislim stabilizirati v smislu odnosov. Ja, ne, ja. Pa Balkan, in na drugi strani tole, kar se dogaja za Severno Afriko, ne, in to potem bo jasno, ne, ne bo uspela tudi približno reševati problema migracij, ne, ki so pa očitno bili tista stvar, ki je to sprožila, oziroma je vplivala, ne, na rezultat. Jaz bi rekel, da jo je pospešila. Ne. Ne, stvari, o katerih smo prej govorili, so se začele pred temi migracijami. Je pa res, da migracije, ne, so dejansko na nek način bile tiste, ki so temu valu populizma, ne, dala zelo močna dodatna krila. Ne, in kle, tako da se mi zdi, da kako, ne, brez stabilizacije tega okolja, meja, ne, Evropske unije, jaz mislim, da brez neke rešne rešitve, sirskega rešitve, ne, prekinitve vojne, ne, ne, ta problem za Evropo ni rešil. Tako da ratujejo v bistvu boje za Evropo čisto politično, strateško, politične stvari, ki so formalno izven njenega, ne, ki so na njenem obrobju, ampak soseščine. Tukaj je recimo ena od stvari, ne, ki, ne, kateri mogoče, ne,
bo treba kaj reči, je, kaj pa z Balkanom. Ne? Ja, sej, širitev, širitev na Balkan, ne? Končno to je pa res naš, če hoče tudi slovenski strateški interes. Ne? Ker če te širitve ne bo, potem bistvo bo destabilizacija Balkana. Ja, jaz mislim, da je ne, po teh širitvi naši, takrat 2-4, pa še Romunija, Bolgarija, ne, je očitno je ta apetit za širitve ne, zelo padel. Tole, kar se dogaja z temle Brexitom, je sigurno en dodaten element, ki bo, po mojem mnenju, širitev ne, upočasnil. Upočasnil, ne, ker tukaj boš imel zdaj osnovni argument, kar je tudi res. Ne. Da je treba najprej razrešiti. Bistvo mi moramo najprej v bistvu zdaj videti, kam naprej. Ne, ne, tudi končno včerajšnji Evropski svet ne, je, ne, je rekel, ok, zdaj si moramo pa kupiti 2 meseca časa in se bomo po septembra. Ne, ampak hočem reči, očitno je zavedanje tega, da bo treba nekaj resno spremeniti zelo veliko, v bistvu. Zelo veliko, ne. Ali je pa zdaj, bi rekel, ali je pa zdaj politična pripravljenost te spremembe potem res na res, ne. To je pa druga stvar, ne. Sej, ravno, mislim, se mi zdi, da mogoče smo mi malo obremenjeni, ali pa je to neka izkušnja, ki je drugi nimajo s tem razpadom Jugoslavije, ne, v bistvu, ne, ki je pač ti izgleda, da ti razpadi imperije v državu imajo neke zakonitosti in mi smo zelo, v bistvu še vse pri tej naši generaciji še zelo živo to, kar se je dogajalo tam. Sigurno, brez dvoma je, da to ne, nažalost, marsi kakšna stvar spominja na, ja. Ne, velik paralel se da potegan. Ne. Kaj pa, zdaj, seveda je pa tu na drugi strani, ne, pri nekateri politiki pa je nekateri so bili celo veseli, v bistvu, ne, mislim, tudi pri nas tega v bistvu odhoda in bi bili veseli razpada Evropske unije in špekulacije so, pač, da bomo se potem morali bolj povezovati z opozicija pravi z Višegradom, nekateri pa v bistvu tudi bolj ali manj omenjajo tudi povezovanje z temi bivšimi balkanskimi državami, če bo v bistvu v nekem scenariju razpada, v bistvu, a je to realno ali ne? Lejte, jaz o tem ne bi niti hotel špekulirati, ne. Kaj bo, če bo, tako da to vrstne špekulacije. Jaz, kot rečeno, jaz še vendarle upam, da bo šla ta stvar v to drugo smer, ne. V neko, jaz bi rekel, obnovljeno integracijo, ne, kjer boš imel določenih stvari, mogoče malo manj Evrope, ne. Na nekaterih stvarih bo pa treba Evrope več. Ne? Ampak očitno je, da bo moral ta paket tega biti tak, da bo v bistvu omogočil več delovnih mest, da rečem tako, zelo, zelo poenostavljeno. Ne? In da bo v bistvu omogočil nek dostojno življenje. Ne? Kaj pa, tega je. Ne, mi smo, Evropa je dejansko tudi, pogledajte tudi, ne, recimo, tudi o tem ne se nismo pogovarjali, ne, ampak recimo, jaz mislim, da Brexit ja. Ne, pomeni tudi zelo jasno, da, vsaj po mojem, da tega aranžmaja z Ameriko, ne, trgovinskega, ne bo. Po mojem ne, oziroma pa bo, lahko bo enkrat, lahko da bo zelo spremenjen, ampak tako kot je, ne bo. Ne. Jaz mislim, da je Evropa dejansko dopustila s tem svojim načinom funkcioniranja, da smo na nek način postali poligon drugih raznih, stvari. Ne? Se pravi, ne, ti už mora imeti neko bistveno, če už hotel kot Evropa biti. Ja. Ne? Ne? Zdaj, ali je ta pripravljenost? Ker če te ni, ne, pomoš ti pač po tej poti. Ne? Dezintegracija je bistveno. Seveda pa verjetno nikoli ne bo to Združene države Evrope, bistvo, kot ne, je po, ne, po smislu mislim, Združenih držav Amerike. To verjetno, to ne, ker je končno tudi, če hočete, ta institucionalna struktura je popolnoma drugačna, zgodovinski, ne, to je končno 40 držav, ki se nikoli ne bodo odpovedali. Ne, ja, ne, jaz nikoli ne bi rekel nikoli, ne, ampak ne pa sigurno ne v nekem obdobju, ki je predvidljivo za, kaj pa sem, recimo naprej 100 let. Ne. To se pravi, ta močna federalizacija oziroma... Paste, federalizacija, da, ampak ta federalizacija mora imeti elemente, ne, v bistvu transferjev spremenjenih ekonomskih politik,
Ne? Jaz vem, da bo takoj pol diskusija, aha, prihajamo na... na poglejte, mi smo imeli recimo beseda, industrijska politika je bila praktično v Evropi kletvica. Ne? Ne? Tudi pri nas, ne? Na nek način. Ne? Kakšna industrijska politika? Ne? Ne? To danes je že jasno, ne? Da bo ta industrijska politika morala biti... Je pa res, da je pol problem tega, ne? Da imaš pol ta tako imenovan problem ne? Izbere šampionov. Ne? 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 Američani nimajo nobenega problema s tem. Mm-hmm. Ne? Ti imaš pa jasno tak problem takoj, ker imaš to kot skupino suverenih držav. Ti imaš praktično v Evropi eno tako resno, ne, kukor toliko evropsko firmo, je ta Airbus, ne? Nekaj imaš recimo, ne? Ki je razdeljen po različni. Ja, dobro, sve je, ne, je več nekaj. Ampak ta je recimo nekaj tazga, ne? Ne? Ki ima pol tudi v bistvu te To bi ekonomija bi integrirala. Jaz nisem toliko naiven, da bi mislil, da bi zdaj pet takih projektov stvar rešilo. Ne, ne? Ampak dejansko ti boš moral imeti nek koncept razvoja, ki bo omogočal vsem, isto. Vsem neko dostojno življenje. Ne? Zlasti, ker ga vidijo ja. Ne, v enih delih Evrope. Ne? Ker pazite, ne, prost pretok, prost vse, ne, doskrat je, ne, mi imamo v bistvu situacijo, da ta način, ko mi zdaj krizo rešujemo, ne, ne, jaz bom kar rekel, to je nemški način. Uh-huh. Nemče bi rada, da bi bili vsi neto izvozniki, uh-huh. ne, izvažamo pa kam? Na Luno? Ne? Zdaj, za nas je to v redu kot mehno državo, ampak ne more biti Evropska unija kot Evropska unija področje, ki bo imelo 7% bruto domačega proizvoda, presežek v plačilni bilanci. Ne more biti. Ne, ne more biti. Ne? Ne? In tega, ne, preprosto, ne, Nemci, zdaj pa kar rekel, kot najbolj zdaj odgovorni v tej situaciji, zaenkrat nočijo priznati. Ne? Pa bodo morali, ne? Oziroma morali. Ne? Če tega pač ne bomo, ne, bo pač šla stvar v, žal v tistem prvem scenariju, ki pa je tak, kot je. Ne? Zanimivo je, ne, da je ta Brexit padel ravno na 25. obletnico slovenske praznovanja slovenske države. No, mogoče je to začetek nekega, neke bistvene spremembe Evropske unije. Kar je bistvo zasenčilo, pravzaprav to praznovanje. Ne, zdaj se, smo, mislite, da smo, mi smo praktično iz ene neke samostojnosti, ne, bistvo iz ene federativne kompozicije prišli zelo malo pod Evropsko unijo, ne, mislim, a smo si premalo časa zeli v mestu tudi mi, v bistvu, za neke... Vse bi si lahko vzeli, koliko si ga je Balkan vzel, ne, pa kakšna je situacija dolje, ne? Slabo. Ja, mislim, tako da, lejte, moramo biti vendarle realni, ne, zdaj jaz ne rečem, da je situacija zelo dobra, ne, ja. Ampak in tudi res je, veliko ljudi je tudi razočaranih, ne, ampak če bi pa ljudi šel sprašovati, ali uno prej, ali to, pa jaz mislim, da ne, tudi, ne, še vedno... Če primerjajo plače, oziroma... Ja, veste, pri plačah je zmeri zelo težko pa te stvari primerjati, ne, ker možeš pa, jaz mislim, da je dosti bolj pametno tudi primerjava recimo z zunaj, kaj je, ne, kakšna je relativna primerjava, ne. Ne. Mi smo imeli v bistvu dve obdobji, po mojem mnenju, v teh 25 letih, ne. Eno je tam nekje do leta 2004, ki je bilo relativno solidno, mm. Jaz ne rečem, da ni bilo napak, ampak ni bilo, kako bi šlo v kreku, velikih napak. Ne? Ne? Sej bi se dal kakšne stvari boljš. Ne? Ampak, ne, in smo imeli pol v bistvu to drugo obdobje, ne? Kjer smo pa pač v bistvu imeli tisti čas pred krizo, ne? Uh-huh. Ki je bil izrazito pregrevanje, če se spomnite tistih situacij takrat. Ne? Ne? Ne, in tizga nismo znali zmenadžirati. Problem je bil tudi v tem, da smo se, sicer smo zelo veliko temeljili na tuji akumulaciji, uh-huh, ne, se pravi, uh-huh. Ne. Sposovali smo se. Ja, ampak to hočem reči, ne, na tuji akumulaciji v obliki kreditov. Ne. Uh-huh. Ne, to je ta naša zgodba, z, ne, v bistvu, ne, zelo drugačna recimo od Čehov, ne, Poljakov, ne, ki so v bistvu tudi imeli sicer deficite, ne, ampak so jih v bistvu v enem večji meri financirali z direktnimi tujimi investicijami. Ne. In jasno, pol, ko prije do krize... Ne, ne, je to dosti lažje potem? Mislim, jasno, pol v bistvu so v krizi tudi tuji investitori. Ne, se pravi, morajo tudi oni del teh problemov rešiti. Če si pa ti se vse to financiral z zadolževanjem, ne, ne, si pa samo
dolžan. Ne? Ne? Imaš to v bistvu, se je Sloveniji zgodilo. V bistvu. Ja, vse to je Slovenija, kar se tega tiče, zelo podobna drugim balkanskim državam. Ne? To je podobna zgodba Hrvaške, ne? Čeprav mečken drugač, ker imajo oni v bistvu tam z bančnim sektorjem so imeli bistveno drugo situacijo, Srbije, ne, na nečem Črne gore. Ne, ne, Bosna ne, zato ker preprosto se ni mogla zadolžiti, ne, ker ni imela v bistvu... Pogoje za... Ja, in pač jasno, mogoče v tem, v tej situaciji to bilo celo boljš. Ne. Zdaj, zanimivo, ne, da, je, da smo, ampak vseeno Evropa je pravzaprav, kot smo rekli na začetku, je preživela je praktično to, to ekonomsko krizo, ne, v bistvu zelo težko, ne, ampak zdi se vsaj, da, da se bo ta problem z Grčijo nekako rešil, oziroma da se bo sfinanciral in da bo na koncu verjetno nek odpis. Brez dvoma. S težavo je sanirala ta, ta begunski val, ne, bistvo, oziroma tu se je pravzaprav zelo pokazala ranljivost te Evrope, predvsem kar se tiče varnosti in, in pa Schengena in pa nekaterih zadev. Ne. Se mi zdi, da pa je Kter, se vam zdi, da je to najtežja preizkušnja zdaj za Evropo, ali so bile prejšnje dve hujše, v bistvu, ta, brek, ta no, Brexit? Jaz bi rekel, Brexit v povezavi s tem, ker končno tole migracijska kriza je končala. Na, ne, jasno, na rezultate referenduma. Ja, ja sam jaz, ta, ta stvar vpliva tudi na rezultate volitev. Ne? Uh-huh. Ja, enkrat, seveda, Brexit to. Je samo pač ena, ena bi rekel, to je tista stvar, kjer ne se stvar zres stresla, ker je prišlo do odločitve ne, v tej smeri. Ne, ampak pogledajte, mi imamo v Avstriji, kot, ne, zelo lahko pride do ponovitev teh predsedniških volitev, kot sem jaz razumel. Ja. Ne, ne, in lahko se stvar spremimo imeli recimo ne, kot predsednika države, ne, nekoga, ki je... Ali pa v Italiji, recimo, ker je pač Italiji, podobno, ne? Mislim, ta pet zvezdic je praktično no, mislim, zajela Italije, ja, vse, vse pomembne mesta. Ne? Mesta v bistvu, ja, ti imaš zdaj v bistvu, ne, jaz mislim, da Italija postaja zdaj izrazito država, v katero bo usmerjeno veliko pozornosti, ne, glede, glede na to, da je Renzi dal v bistvu to pobudo okrog referenduma za neke zakonodajne stvari. Ne. Uh-huh. In tukaj jasno, ne, ne, to bo v bistvu referendum. Ja, lejte, sedaj tudi jaz mislim, da to, mi ta Brexit ne, doskrat se, ali pa se interpretira kot nekako upor proti Bruslu. Uh-huh. Ne. Jaz mislim, da je to toliko upor proti Bruslu, kot je upor proti, proti lastnim elitam. Absolutno. In lastne politike. Absolutno. Ne. In to je isto bilo, to je isto bilo tole v Avstriji. Ne. To je bilo končno, vse končno pogledajte tudi pri nas. Ne. Ne. Zadnje tri volitve so, so zmagovale stranke, stranke, ki so bile pač nove. Se pravi, ne. Se pravi da v bistvu ljudje... Ne. Ki so nastale nekaj mesecev pred volitvami. Ja, ne. Tako da, ampak... Spravi, to je nek fenomen, ki je... Ne, ki je trendovski, v bistvu. Ja, ne. Je pa, kot vidimo, lahko zelo nevaren tudi. Ne. Ne. Ker, ni, ker, ker to vnaša neko, populi, populisti, mislim, neko domine učinek, oziroma populistične ja, varianto, ne, ne, ki, ki je nepredvidljiva. Nekako vidi se, da so ljudje, ne, ali pa da smo ljudje dezorientirani. Ne, ne. In jasno, v takih stvarih potem je to je zelo, zelo, bi rekel, primerno okolje za, za to vrstne populistične stvari, kjer se ne, odločitve sprejemajo ne, na osnovi izrazito parcialnih informacij. Ne, ne. Od, o, o, recimo, to, kot je bila ta tedenska. Ta Brexit je, mislim, ne, to bo, se to bo prav zanimivo videti. Analiza, v bistvu tega. No, absolutno, ne. Kaj je Brexit, jaz bom kar jasno rekel, Brexit je zmagal na lažeh. Na lažeh. No, ena od teh je bila, da se... Se jih je cela vrsta. 370 milijonov ja. Na teden, tako, pa je ne. Bilo 170 druga, milijonov. Druga stvar je bila, v bistvu številke okrog ljudi, ki so prišle, so bistveno višje. Ne? Ne? Tragedija je to, ne? Da vidiš, da je ta Brexit pokazal, in jaz mislim, če bi to pogledal tudi po drugih državah, ne? Je ta, ta, ta razkorak tudi med, na eni strani med mladimi pa starimi. Ne? Uh-huh. Ne? Recimo, ti si imel zdaj v Veliki Britaniji, ne, tudi je bilo, mislim, da do 45. leta, ne, je bilo večinsko, ne, nekje zelo večinsko za ostat, ne. Ne. Je pa jasno problem, mislim, glede, zakaj je prišlo pol do tazega glasovanja, ker je bila udeležba, ne, starejših večja. Večja kot pa mlajših. Tako da je to mogoče tudi ena lekcija, da...
Kaj pa, kdo bo profitiral, v bistvu, kdo profitira najbolj? Američani, Kitajci, Rusi, v bistvu, kdo bo Azija, kdo ima neke koristi ali pa... Ne vem, zdaj, se bi težko bi to sodilo. Mednarodni denarni sklad pravi, da bo za celotno svetovno ekonomijo to, mislim, ne, najprej za britansko, potem za evropsko, ampak tudi za svetovno ekonomijo, da je to problem. Jaz, brez dvoma, to bo sigurno imel vpliv na znižene gospodarske rasti, ne, v primerjavi s tem, kar je bilo planirano. Ne, ampak to je zdaj, to so lahko stvari na leto, z drugo leto, nekakšno pa dolgoročno. Stabilizirale, v bistvu. Odvisno bo, kako se bodo te stvari dogajale v teh odnosih, ne, glede regulacije teh odnosov med Evropsko unijo in Veliko Britanijo. Kakšna bo, kle, kot vidimo, kle slišimo zelo različne, ne, ja. Zelo različne reakcije. Ne. Skratka, da, mislim, lahko se zgodi, da ta zadeva še ni, mislim, še ni bilo končne ne, besede. Absolutno. Ne, jaz tega, da do Brexita sploh ne bo prišlo, ne bi izključil. Ne bi izključil, ne. Jasno, lahko pa to pomeni par let negotovosti, ne, ki je pa slaba za vse. In Slovenija, kaj po vaši oceni, kaj naj zdaj pragmatično v tem kratkoročno bi po vašem ceni? Kaj mislite kratkoročno? Če je to v naslednjih dveh mesecih, ni kaj dosti nares, ne? Ni kaj dosti nares. Mislim, ne, jaz mislim, da smo mogli verjetno tudi v Sloveniji, mogoče pa ne, to pa mislim, da bi bilo potrebno sprožiti neko diskusijo o teh stvarih smo se danes tudi mi dva klele pogovarjala, ne, ne, kaj hočemo, ne, ne, kaj nočemo, ne. Pa pripraviti se. Ker, ne, kot vidite, ne, ne, predsednik države pa predsednik vlade, ne, sta zelo hitro reagirala, ampak sta zelo različno reagirala. Ja, zelo različno, ne, ne. Eden se je zavzel za recimo, totalno federalizacijo, ne, oziroma jaz, totalno ne. Združeno, drugi pa je kritiziral, da mora pač to pomeni konc suverenosti. Ne, mislim, tako da, ne, mogoče bi bilo boljše. Najprej se zmeniti, kaj, no, mogoče, kakšne, mogoče, kakšne razgovor prej, ne, ampak... Kakšne je stališče, bistvo, slovenske uradne politike, najprej, bistvo. Ja, pa saj, ne, neko, tudi se, ne vem, na osnovi česa so te stvari sprejete, ne, ne, če je to predsednikovo mnenje, ne, je to sicer zanimivo, da je to ja. Mnenje, ne, ampak, ne, mislim, verjetno bilo se fajn, fajn posvetovati. Saj s kom še kaj testiral, pa tako naprej, ne, ne, ker to, ne, I have a dream je fajn, ne, ampak... Kaj dosti več pa ne. Dobro, jaz bi se na tej točki seveda zahvalil. Nekatere stvari smo obdelala, mislim, malo, mislim, da je pravzaprav neka mistifikacija teh zadev, da smo nekaj vseeno razložila, ampak da pa seveda v tem istopu še daleč ni bila, kot pravite, rečena zadnja beseda, tako da bomo to seveda s pozornostjo spremljali in videli, kako se bo pravzaprav v jeseni oziroma ali bo prišlo do tega, da bo pač Velika Britanija res ta 50. člen uporabila in izstopila, ali se bo še kaj dogajalo vmes. To bomo seveda spremljali. Seveda se vam zahvaljujem za sodelovanje v svojšnji oddaji Vroči stol in se priporočam še za naslednje oddaje, ko bo pač seveda zopet to aktualno vam, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost. Hvala.